Na drsališču v Postojni se je včeraj odvil prvi letošnji curling turnir na Primorskem. V sodelovanju Športno zvezo Postojna in Curling zvezo Slovenije so ga pripravili v podjetju Studio Proteus. Zbrali smo vtise organizatorjev ter obiskovalcev. Sploh letošnja sezona je izredno, bi rekel, zasedena. So olimpijske igre letos v Pjongčangu, kjer je curling ena od disciplin. To sezono imamo novo disciplino, mešane dvojce. Curling je na olimpijskih igrah edini šport, ki je od enega dneva pred olimpijskimi pa do zadnjega dneva prisoten tekmovanje vsak dan. To se seveda odraža, ker je olimpijska sezona tudi v Sloveniji, tako da delamo promocije posod. Bili smo v Velenju, v Novi Gorici, zdaj smo tle v Postojni, seveda tudi Maribor, Bled se je to leto odprl. Da ne govorimo o standardnih, kot so Ljubljana, Jesenice in tako naprej. Sem že omenil, smo tudi tle, zdaj v Postojni, seveda Postojna je ratala ena, bi rekel, trdnjava curlinga počasi že, tukaj smo že tretje leto zapored. Vidimo, da je v Postojni curling vedno bolj popularen, saj na začetku je bilo 9 ekip, lani 11, letos pa kar 20. Kar je največja udeležba doslej. V bistvu je dokaz, da se ta zadeva, oziroma da se drsališče ne sam vsak dan v vsakodnevnem drsanju, ampak da se tudi v takih priložnostih v bistvu dokazuje kot primer dobrega sodelovanja z nami, ki to organiziramo in vsemi sponzori. Vsi, ki sodelujejo na ta način, v bistvu vidijo neko dodano vrednost in vsi, s katerimi sem da nocoj kontaktiral, so zelo zadovoljni in samo organizacijo in svojo udeležbo in s tem načinom komunikacije med sponzori in organizatorje. Ja, ekipa je resno trenirala celo leto, tako da to se pozna tudi na rezultatu. Trenutno mislim, da smo prvi, če še nismo, pa še bomo. Curling tukaj v Postojni že tretje leto. Kako se ti kaj znajdeš na ledu oziroma vaša ekipa? Ja, v redu, ne. Naša ekipa se trudi, tako da upam, da bojo uspešni, ne. Med 20 ekipami je bila najboljša ekipa Banke Intesa San Paolo pred ekipama prostovoljnega gasilskega društva Postojna in A1. V januarju pa organizatorji drsališča vabijo na naslednji curling turnir, tako imenovani Postojna Open. Se pravi, da bo odprto tudi za ostale ekipe, ki se bodo želeli prijaviti in plus vsi sponzori. Ne, datuma še nismo določili, bo tudi malo odvisno od vremena, nekje tam okrog od 15. do 20. januarja, tam nekje se bo to odvilo pa med tednom, tako kot danes. Kot je napovedal Ernest Zakarija, direktor podjetja Studio Proteus, bodo v organizaciji Športne zveze med 27. in 30. decembrom izvedli tudi šolo drsanja. Več informacij o tem boste lahko našli na drsališču. Osnovnošolci iz občine Postojna pa se bodo med novoletnimi počitnicami lahko drsali ugodneje. Stopnica bo namreč znašala 1 evro.